staro dobro. Še več, bolje staro, bolje staro. Vsak ima svojega. Kateri je vaš? Nič hudega, če je staro. Nekateri stari so ful, ful dobri. Tale je za Zvonkota, tale resnica reporterja Milana, ne? O zimskem lovu na lignje. Gospod reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Torej, te dni je sezona lova na lignje, tudi v našem primorju, čeprav ga ni veliko, ampak je veliko lignje obaje v našem morju in jaz sem uspel najti skupino Mariborčanov, ki redno hodi loviti lignje. No, moj vir me je napotil sem na Studence, kjer ima sedež podjetje Lignje SP. Pozdravljeni torej. Kaki Lignje SP, kaj si zmešala, kaj si? Pa mi smo tako, tak hodimo, športno hodimo loviti ribolov, mi smo pravna oseba. Kaj mi zdaj probleme delaš? To sem se božal, jaz malo pošalo gor na Facebook. Kaj si fon za nor, ti, kaj se ti šališ, ko pa kazen, pa te spet ne bo. Pa se baba lagala, imaš angino. Po pa jaz odgovarjam, pa hodimo krok. Radi lovimo lignje. A torej imate radi ribolov, ne? Pač hodimo loviti. Torej radi imate ribolov. Na lignje? No, lignje lov pa ribe, ja. To te rad lignje, ali veš kaj to grdo? Pa sluzavo, pa nevarno. To je, koji to ti cesko stoti veliki, tu je kar lovke proti tebe, kaj misli, to je tako, to je kot da bi na morskega pesa šel. Rad ti loviš po stervi, mi radi po stervi, lovimo ne pa lignjo. A te muhari te radi. Kaj? Sem na posteru se muhari. Ja, pa kdo muhara, kdo muhe, veza, veš kakje prste, mama otišla, rije, kaj si zmešal ti? Ja, kak pa? Na mrežo, ne? Pa kaj ne boš gopca, držo fon za, rekel sem da hodimo na postervi, zdaj ni važno, če kaj lovimo, hodimo. Hodimo tam, ko se postervi. Zbriči to, pa kaj si bolan? No pa, torej na lignje, ne? Malo nenavadno je, da Mariborčan gre. Ja, ker je kriza, splača se nam. Ti moraš ve, da po 500 kilo ruknemo 3 evun, stroško imamo za dnevno karto po 7 evrov, bencin, 10 litrov terana, kaj ruknemo, vse skup slabih 200 evrov, to je Jurja 300 čistega, ne? In si pol to razstalamo, ne? Ja, 700, pa 2 po 300, na 3 dele, ne? Kaj ti 700 dobiš? Ja, bruto. Ti 700, jaz pa 300. Ja, ti dobiš neto, jaz pa bruto, imam 700. Kaj neto, bruto, če na roko dobiš 700 ja, bruto dobim, kaj si zmešan, ti jaz ja odgovarjam, da vse. Kaj bi ti rad 700 dobivo? Ja, bi, ja. Ne moreš, ker ja samo bruto dobivam, veš kak si butl, kako tele si. Ja, kje pa to potem prodajate, imate organizacije? Čaki samo malo, zdaj da nekaj rešimo. Ti zdaj dobiš 700 evrov na roko. Bruto, mi... ja. 700 evrov na roko, mi dva s ferkom pa dobiva vsak 300, pa vse mi ja delama, res da ti loviš mi ja pa vun pučema, to ti drek pa nabavljama. Kaj te pučeš, ti same take rasne velike zelo vim, da samo rep odrežeš pa pihneš vun grostanec. Te pa ti not pihaj. Kaj nješ lignu rad? Kaj zdaj ti je nerodno za 300 evrov dati lape zrom pa lignu pihne, kaj si vseči v kopce pa kaj si lizo fonza? Da ti nem začel naštevat, zdaj tu pred mikrofonom. Da te ni sram, zdaj boš ti tako lignji govoril, ko ti zaslužek, ko veto, pa ti još meni zdaj govoril bruto, neto. Prokajta gama, ne, veš kaj ti im zdaj povejo Fonza, ko si me, zdaj si me pa razp***, pa ti ni smisla povejat, ferk ti babuš, ge. Dobro, pusti, zdaj to za... Prašal sem te prej, zakaj mi za benzin niti ne daš nazaj. Ker je to stroški. Dobro, dragi dami in gospodje, ko slišite, tako pa so lovilci lignjev, da vse šlepo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikom smrdi. Kaj ti odvajaš, če 700 na roko dobiš? Bruto. Radio City.